za življenje. Specialni pedagog Marko Juhant. Pozdravljeni, znova je po dveh mesecih z nami. Gospod Marko, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kot življenje, včasih je najin nasmeh ob srečanju bolj širok, bolj preširen, pa ne, ker bi se midva kdaj raje srečala drugič manj, ampak prinašava v studio tudi življenje, drug k drugemu, in življenje nas povezuje, ker se srečamo. In prav ta iskrenost, Marko, vaša odprta iskrena beseda, mislim, da tudi prodre globoko in daleč med poslušalci. Ja, zanimivo je, ker me ustavijo včasih ljudje, ki jih še nikoli nisem srečal, ne, pa oni tudi mene ne, pa reče, spojo sem, o, to pa z radija Ognišče vas poznam, ne, in doživiš vedno en tak preširen nasmeh, tako da stvari dejansko delujejo, jaz vidim, da povezujejo ljudi. Pa če vprašam, pa ste dobili kdaj kakšen uporabni svet, pa pravijo, jo, pa kakšno idejo dobiš, pa pogovarjaš se in tako naprej, no in pol si mislim, a je vredno, a brez skrbi, da je vredno hoditi, ja. Tako da vedno je to en tak dogodek, ki ima precej več smisla, kot samo srečati se, pa malo poklepetati in nazadnje vidiš, da imaš pravzaprav s tem, kar si, kar počneš, pa ne samo jaz, vsakdo od nas, ima velik vpliv na druge. Samo premalokrat dobimo sliko nazaj, da smo pomembni drugim ljudem. Tudi ni nekako v naši kulturi to povedati. Rabim te, ali pa sem te potreboval, ali pa tvojo idejo izpred ne vem koliko časa sem uporabil in je delovala in super. Podobne stvari pozabimo sporočati včasih. Se nam zdi, da če bomo to izrekli, se nekoliko izniči neka samo nepomembnost, ampak samo zadostnost. Ja. Je bila to vrlina v preteklosti, mogoče nekoč, zaradi drugačnega življenja? Nekoč davno, jaz sem prepričan, da je to, da si bil samo zadosten, je bila zelo pomembna stvar za preživetje. Danes je veliko bolj pomembna spretnost živeti z drugimi, znati živeti z drugimi in z različnimi drugimi, ne samo s idealnimi, a ne. To je tisto, kar nam prinese potem eno kvaliteto v življenju. Da ne ocenjuješ življenja ali pa svojega bivanja, svoje lastne uspešnosti samo potem, kar gre narobe. In da se ne primerjamo. Ja, če se hočemo slabo počutiti, če bi kdo to želi, jaz mu svetujem, potem samo začni se primerjati po možnosti, res tisto neprimerljivo, ne? Kot primer vedno dam gospo, ki reče možu, lej, sosedo, kakšna je. In mož gleda sosedo, sosed jo pelje na nek pomemben družabni dogodek, vso lišpano, avto opran, se veste, ne, vse tip top. Gospa, ki jo gleda pa doma v trenirki, ker je pač nekaj takega počela ali pa v enih takih cunjah, da je lahko tudi umazana, mokra in bo šlo to takoj direkt v pralni stroj. A v tistem trenutku primerjati se popoln nesmisel. Ne? Le čemu in tudi nasplošno, zakaj se primerja s sosedo. Sosedo je sosed izbral, ona ne razmišlja, kaj bo z njenim možem, ne? Da bo še vedno ostala izbranka. Včasih si mislimo, da smo. Sej sem, enkrat sem rekel, ja, v stilu tistega štosa, če sej te imam rad, če se bo pa kaj spremenilo, ti bom pa povedal, a ne? Ja, ni ravno tako. Jaz sem trdno prepričan, da je vedno znova treba pridobiti, osvojiti svoje partnerje, narediti partnerstvo zanimivo, živo, tekoče. Ne čakati, da samo problemi začinijo ta odnos, ampak da ga s kakšnimi zanimivimi začimbami, se pravi z boljšim odnosom, z novimi doživetji, ki ponavadi niso zelo daleč, pa tudi ne bodo zelo draga,
ne vem, koliko ljudi doma še igra kakšne igre. No, zakonci, ki so 30, 40, 50 let skupaj, kaj je z njimi? Še igrajo kakšne igrce, ja se samo grejo, hop, pa te imam, uno policajsko, pa stare fascikle ven vleč, pa stare grehe pogrevata, ne. To je zelo znana igrca. Med tem, ko, ne vem, igrajo še človek na jezise, igrajo domino, a se grejo kakšne druge stvari, mogoče igrajo s prijatelji, grejo na tarok, ali hočem reči, nekaj, kar jim poživi tisto vsakdanje srečanje, da tudi prekine ritem. Če je ritem stalen, zgubiš občutek. Nazadnje ne veš, a je ponedeljek, a je četrtek. In če so vsi dnevi idealni, si jih ne zapomnimo. Gredo mimo nas. To je tako kot dopust. 6 dni lepega vremena, se spomnimo.